Lepo pozdravljeni. Čakalne dobe v slovenskem zdravstvu, ki so se zaradi spomladanske prekinitve vsega javnega življenja še povečale, nezakonito priseljevanje narodnosti iz bivše države, ki poleg socialnih transferjev zahtevajo še dodatne manjšinske pravice ter usklajevanje pokojnin, so bila le nekatera od aktualnih vprašanj, ki so jih poslanci na 20. redni seji državnega zbora postavili predsedniku vlade. Pripravljamo precej resne ukrepe, ki bodo v razpravi v prihodnih dneh. Vlada bo še ta teden obravnavala ta paket in ga poslala naprej. V teku je usklajevanje z nekaterimi socialnimi partnerji. Torej, teh kadrov v 4 mesecih, ki manjkajo, mi nismo bili sposobni ustvariti. Ne da se to uvoziti in to je ključen problem. Pravzaprav je tudi v tem času iz slovenskega zdravstva nekaj 100 ljudi odšlo, tako zdravnikov kot medicinskih sester. Problemi so druge, problem je organizacija in problem so kapacitete. Če ti nimaš izvajalcev, potem imaš lahko zelo veliko denarja, pa pač pacient ne bo prišel na vrsto. Tako da je problem kompleksnejši, problematični so primeri in teh je preveč, da bi šlo za slučaje, ker je pač na 100 ali pa na 200 kvadratnih metrov prijavljenih na stotine ljudi, ker ne gre zgolj za izkoriščanje socialne mreže, ampak gre tudi za izkoriščanje teh ljudi, ker pač tisti lastniki teh prostorov to bogato zaračunajo, pokasirajo, kršijo zakon in običajno tudi bom rekel, davčne predpise, v tem času spopada s koronavirusom. Upokojenci oziroma tisti najbolj ranljivi del upokojenske populacije ni bil prikrajšan, ker smo pač z izplačilom solidarnostnega dodatka, pa v tem času je bila uvedena tudi brezplačna vozovnica, pa mesec prej so bila izvršena nekatera plačila, pač poskrbeli, da tukaj ni bilo še dodatne obremenitve in dodatne žrtve. Zdaj, kar se tiče zakona o dolgotrajni oskrbi, ta razprava še poteka. Kar se tiče zakona o demografskem skladu, je v prvi fazi zaključena. Vlada bo ta teden zakon obravnavala za usklajevanje z socialnimi partnerji, se pravi z ekonomsko-socialnim svetom, pa tudi z Zvezo društev upokojencev ter mladinskim svetom. Potem bomo opravili še morebitne popravke, jih tudi koalicijsko uskladili, če bodo potrebni, in potem bo zakon na vaših klopeh. Včeraj so v Sloveniji opravili 984 testov na okužbo s COVID-19 in pri tem potrdili 50 okužb. V bolnišnicah se zdravi 70 bolnikov s koronavirusom, od tega jih 14 potrebuje intenzivno zdravljenje. S pomočjo ventilatorja diha 12 bolnikov. V nedeljo k sreči ni umrl noben bolnik s COVID-19, v domačo oskrbo pa so odpustili enega bolnika s COVID-19. Med okuženimi, ki so jih potrdili v nedeljo, je 6 zaposlenih v zdravstvu, en primer pa je med oskrbovanci domov za starejše in en med zaposlenimi v domu. O trenutnih razmerah na infekcijski kliniki UKC Ljubljana je danes spregovoril vodja oddelka intenzivne terapije Matjaž Žereb. Kot pravi, imajo za intenzivno zdravljenje bolnikov s COVID-19 pripravljenih 16 postelj, polovica jih je že zasedenih. Žereb opozarja na kadrovsko in prostorsko stisko. Poglejmo. Epidemiološka slika v Sloveniji se slabša. S povečanjem števila okuženih s koronavirusom se polnijo tudi bolnišnični oddelki. Vodja oddelka intenzivne terapije Matjaž Žereb je opozoril na resno situacijo, s katero se trenutno spopadamo in ki bomo priča tudi v prihodnjih tednih. Danes imamo na navadnem oddelku 34 hospitaliziranih bolnikov in 8 bolnikov na oddelku za intenzivno zdravljenje. Število teh bolnikov tudi na intenzivnem oddelku raste. Lahko rečem, da seveda mi strokovnjaki smo pričakovali, da bojo številke šle navzgor. Za določen obseg bolnikov so pripravljeni tako na navadnih oddelkih, kakor tudi na oddelkih za intenzivno zdravljenje. Ukolikor pa bo okuženih večje število ljudi, bodo nastale težave. V tem trenutku imajo na kliničnem centru pripravljenih 16 postelj za intenzivno nego bolnikov.
razmišljamo o tem, da se bomo prestrukturirali popolnoma v COVID bolnišnico, že delamo v tej smeri, tako kar se tiče intenzivnih kot navadnih bolnikov. Mi zmanjšujemo število ne-COVID kritično bolnih in zmanjšujemo število ne-COVID bolnikov, ki ležijo na navadnem oddelku. Težava na oddelkih je tudi pomankanje ustreznega medicinskega kadra, na kar so opozarjali že pred epidemijo. Tudi če opremijo več postelj brez ustreznega kadra, ki bi za bolnike skrbel, niso naredili nič. Za intenzivni oddelek je najmlajša bolnica stara 47 let, najstarejši 81 let. Tu je malo zaskrbljujoč ta podatek, da je povprečna starost bolnikov, ki jih zdravimo trenutno na našem intenzivnem oddelku, 57 let. Se pravi, so v povprečju nižje, mlajši, kot so bili v prvem valu in trije od njih tudi nimajo nobene resne, sočasne, kronične bolezni. Potek bolezni je podoben kot v prvem valu, kjer se stanje bolezni lahko zelo hitro poslabša. Trenutno je smrtnost sicer nižja, na infekcijskem oddelku so v drugem valu umrli 4 bolniki. Vodja oddelka intenzivne terapije ocenjuje, da bo drugi val slabši od prvega. Ne želim seveda strašiti slovenske javnosti, vendarle glede na situacijo, stanje v zadnjih 14 dneh, glede na porast števila okuženih, aktivno okuženih v državah, lahko pričakujemo, da v naslednjem tednu 14 dneh, da bo število bolnikov še raslo. Matjaž Jereb je ob tem poudaril, da ukolikor bi se vsi v državi držali ukrepov, do tega ne bi prišlo. Ukolikor problem podcenjujemo in se ukrepov ne držimo, bolezen širimo in s to situacijo se v Sloveniji trenutno spopadamo. Po epidemioloških ocenah ima v Evropi demenco 10 milijonov oseb, v svetu pa kar 47 milijonov. Še bolj skrb vzbujajoče so po navedbah Združenja Spominčica ocene strokovnjakov, da je od teh diagnosticiran le vsak četrti bolnik. Ob današnjem svetovnem dnevu Alzheimerjeve bolezni je slovenska stroka opozorila, da so se v času epidemije COVID-19, ki je prinesla upad osebnih stikov in socialno distanciranje, stiske bolnikov z demenco močno povečale. 21. septembra obeležujemo svetovni dan Alzheimerjeve bolezni, ki je najpogostejši vzrok demence, napredujoče in neozdravljive bolezni. Prizadene višje možganske funkcije, kot so spomin, mišljenje, orientacija, razumevanje, računske in učne sposobnosti ter sposobnosti govornega izražanja in presoje. Zboli od 5-10% starejših od 65 let, bolezen se lahko kaže že pri 50 letih ali prej, 10% bolnikov pa je o pojavu bolezenskih znakov mlajših od 65 let. Demenca zaradi staranja prebivalstva postaja vse večji problem. Demenca je epidemija današnjega časa. Na svetu je več kot 50 milijonov, vsake eno sekundo se zboli nov bolnik. In seveda slogan letošnje kampanje Svetovne Alzheimer organizacije je Spregovorimo na glas o demenci, premagajmo stigmo. Kot veste, se demence še vedno drži velika stigma, bolezen se ne prepozna in bolniki pridejo prepozno do zdravnikov. Ljudje z demenco se odzivajo na obrazno mimiko in predvsem na nasmehe. S tem, ko je v naša življenja vstopila epidemija COVID-19 in so maske postale del vsakdanjega življenja in zakrile del obraza, je bil dementnim osebam ta del komunikacije odzet. In lahko si predstavljamo, da je to huda omejitev, še posebej za osebe z demenco, ki so vajene spremljati izraze na obrazu. Pravzaprav jih te izraze na obrazu lahko registrirajo in se na nje odzivajo tudi potem, ko jim že druge poti nekako odpovedo. Žal pa primankuje tudi kadra. Kot če dodaja, ena od oblik pomoči stopa v ospredje prostovoljstvo, ki je izjemno pomembno v zdravstvu in sociali. Kaj bo naša država, naša družba naredila na tem področju? Vemo, da ni denarja, da ga manjka povsod, ampak krati pa se ne smemo zadovoljiti s tem odgovorom, da se ne da, da ni mogoče. Enostavno bo treba mobilizirati dodatne
kadre, dodatne ljudi, ki bodo ljudem z demenco pomagali. Samo v Evropi danes živi okoli 10,5 milijona ljudi z demenco. Pričakovati je, da se bo do leta 2030 to število povečalo na 13,4 milijona. Seveda pa imajo bolniki z demenco množico drugih stanj. Običajno so starejši, običajno imajo druge bolezni, bolezni srčno-žilnega sistema, možgansko-žilne bolezni. Velikokrat imajo bolečino iz različnih razlogov, velikokrat imajo veliko različnih zdravil in vse te situacije vplivajo zaradi narave bolezni, ki jo, kakršna je demenca, vplivajo na to, kakšna je njihova splošna kvaliteta življenja. Oboleli težko sledijo dolgim zahtevnim pogovorom. Ne morejo več samostojno urejati finančnih zadev ali samostojno potovati, potrebujejo vedno več nadzora in tudi več spodbud pri aktivnostih, ki jih veselijo in jih še zmorejo. Popuščati začnejo naučene socialne zavore, razkrivajo zaupne stvari, brezbrižni so do napak in omejitev, zaradi katerih bi bili prej v zadregi, hitro se zjočejo ali razjezijo. Predsednik vlade Janez Janša se je preko videokonference udeležil konference na Brdu pri Kranju, kjer so govorci razpravljali o prihodnosti industrije in internacionalizacije. Ob tej priložnosti je dejal, da lahko naša država s premišljenim vlaganjem zmanjša zaostanek za najbolj razvitimi gospodarstvi, jih na tem področju dohiti oziroma celo prehiti. Pri investiranju evropskih sredstev je naša prioriteta zagotovitev dolgoročne konkurenčnosti slovenskega gospodarstva. Le tako bomo ob fiskalni vzdržnosti sposobni sami financirati visoko raven javnih storitev, zagotoviti uspešno digitalizacijo različnih družbenih podsistemov, se soočiti z demografskimi trendi, ki so žal neugodni, in zagotoviti trajno ter stabilno blaginjo celotnega slovenskega prebivalstva. Trenutna aktualna slovenska vlada ima celovito strategijo, vemo, kaj hočemo. Imamo strategijo, kako iz teh razpoložljivih evropskih sredstev zagotoviti vlaganja tudi na področju infrastrukture, kmetijstva in odprave vseh neposrednih posledic epidemije COVID-19. Zemeljski viri postajajo vse bolj dragoceni, medtem ko se globalni izzivi, s katerimi se srečujemo, nenehno povečujejo, zato v tej neizprosni konkurenci potrebujemo znanje in izkušnje vseh in vsakogar posebej. Potrebujemo, da to najboljše, kar kot narod premoremo, damo skupaj, da bi se znali pravočasno in pravilno odzvati na zahtevne izzive časa. In verjamem, da smo sposobni najti rešitve za te izzive, jih uresničiti in tako ustvariti nove priložnosti. Danes bo na vzhodu po večini sončno, na zahodu pa spremenljivo, s kakšno ploho ali nevihto. Jutri na severovzhodu večinoma suho, drugod plohe in nevihte. Popoldne bo deloma sončno z občasno povečano oblačnostjo in krajevnimi plohami. Jutri bo na severovzhodu razmeroma sončno in večinoma suho. Drugod bo spremenljivo, na zahodu pretežno oblačno. Predvsem sredi dneva in popoldne bodo možne plohe in posamezne nevihte. Ponekod bo pihal veter južnih smeri. V sredo bo spremenljivo, na zahodu pretežno oblačno. Možne bodo plohe, predvsem ob morju tudi nevihte. V četrtek bo v zahodni Sloveniji pretežno oblačno z občasnimi krajevnimi padavinami, deloma nevihtami. Drugod bo deloma sončno, lahko nastane kakšna ploha. Pihal bo jugozahodnik. Toliko za enkrat z moje strani, spremljajte nas še naprej. Nasvidenje.